Pozdravljeni. Moje ime je Tatjana Cestnik in sem vodja knjižnega založništva na Mladinski knjigi. Prebrala vam bom pravljico Mali Medo Polonce Kovač. Izšla je v zbirki Čebelica z ilustracijami Jelke Reichman. Zvečerilo se je. Na nebu se je prižgala prva zvezdica in Mali Medo je postal zelo zaspan. Zato je odšel na svoj najljubši prostorček v gozdu in legel spat. Zaspati pa ni in ni mogel, ker njegove dude ni bilo nikjer. Tako je ležal na mehkem mahu in milo jokal. Pa je mimo pretekel zajec in vprašal: "Zakaj pa jočeš, Mali Medo?" "Ne morem spati, ker nimam dude," mu je povedal Mali Medo. "Ja, ta je pa prehuda," je rekel zajec. "Grem in ti jo poiščem." In je že oddirjal kot veter. Pretekel je ves gozd, toda dude ni našel. Mali Medo pa je še kar naprej jokal. Takrat je mimo prišla srnica. "Zakaj si pa tako žalosten, Mali Medo?" ga je vprašala. "Ne morem spati, ker nimam dude," je zaihtel Mali Medo. "Oj, sirotek," je rekla srnica, "grem in ti jo poiščem." Srnica je križem kražem prehodila ves gozd, toda dude ni našla. Mali Medo pa je še kar jokal tam na svojem najljubšem kotičku. Takrat je mimo prišel volk. "Ej ti, zakaj se pa dereš?" je vprašal. "Nimam dude in ne morem spati," mu je povedal Mali Medo. "Ja, presneta reč," je zarjoval volk, "grem ponjo." In je hodil po gozdu, pretaknil je vsako luknjo, ampak tudi on ni našel Medotove dude. In ko je Medo tako jokal, je izpod smreke prišel pravi pravcati palček. "Zakaj pa jočeš, Mali Medo?" je vprašal tudi on. In Medo je spet potožil, da ne more spati, ker nima dude. "No, malo počakaj," je rekel palček in iz žepa privlekel čudežni kamenček. Ko ga je vzel v roko, je kamenček zasijal kot lučka in v njem so se kot na televiziji prikazale slike. Tam je bila sončna jasa, polna jagod, in med njimi je ležala Medotova duda. "Poslušaj, si danes nabiral jagode?" ga je vprašal palček. "Sem, seveda," je odgovoril Medo. Potem je palček stekel tja med jagode in prinesel Medotu njegovo dudo. "Hvala," je šepnil Medo, vtaknil dudo v gobček in malo podudljal. Potem pa je rekel: "Saj je sploh ne potrebujem." Pljunil je dudo, se obrnil na bok in sladko zaspal.